Recimo, ja. Ne? Isto čas smo imeli recimo paradižnik, pa ne vem še kaj pa čebulo. Ja. Ne? Take stvari, to je dobro. To imate deske. Imam paprika. Isto kamero imamo mi, ne? Ne podobno. Lako može! Še prije cotača, dajmo not. Ne, ste se pojedli pred posilom. Opa, dobro, še jedan. Daj še meni. Daj naslednji, daj kar noč. Daj meni. Je, ne? Super, čekaj. Da boj pridni. Dobro. Ne smem povedati, ker bolj se šlo. Ne smem povedati, ker bolj... Ajde, že počasi lepe. Kako, kako znaš? Pa voda lahko? Zlekla. Ja, pa ona napisala. Reči, sigur si ti okrasek, jaz pa grem. Jaz pa je mama, ja. Podobaj ga. Ja, ta je moj, ja. Ok, tim, v redu, pa pač kruha, ja, dobro, joj. Vsaki malo to.
trga. Ponovadi imamo škarje, ampak to grozdje je tako fajn, da se da kar trgati zelo rokami. Ja, niš problemo, točno to. Evo ga, zdaj pa lahko tlačimo. Gremo še eno, nam dobro drugega cela ostala. Lucija, vi dva z njih smo morda iste, čople, mor. Pazi, kako se vrata mora. Opa, opa. Zeliščna delavnica, kaj pa veste vi o zeliščih? Poznate kako zelišče? Ja. Ja? Kero? Majron, pa oni... To je sivka. To je sivka. In sicer sivka se daje včasih tudi notri v poštačke za spanje, pa za čaj, ja? Pa naj vsak posebej še proba to rastlino malo. Samo tak, ne rabite je strgati, samo tak jo pobožajte. Srečen, jaz sem zdrav, pesto
for a better world and man.